smo pa res prebrisani. Obnovilo. Zadnje čase moje občutljivi brki ne delujejo več. Hvala Bogu, upam, da bo pri tem tudi ostalo. Kaj si rekel? V tvojem oči nihče ne verjame, same preglavice nam delajo. Kako moraš reči kaj takega, Peter? Včasih so bili moji brki nad vse koristni, da veš. Kdaj le? A? Nenadoma sem postal žejen. Tamle je ribnik. Peter, ne bri norcev iz njega. Pepi, kaj počneš? Tam je neki čudak. Čudak? Ja? Pepi, ustavi se! Pozdravljen. Živijo, pozdravljeni. Zakaj pa buliš v žabo? Ste me opazovali? Pravzaprav žab ne gledam, ampak jih poslušam. Ko? Gremo, ta fant ni pripravi. O čem so se pa pogovarjale žabe? Peter, žabje govorice nihče ne razume, pustimo ga pri miru, razumeš? Pepi, to bi bilo nad vse nevljudno. A, je že dobro. Vsem se zdim malce zmešan. Študiram živalske jezike, rad bi se naučil žabje govorice. Nikoli ti ne bo uspelo, žab ne razumem niti jaz. Pepi, ti si drugačen, to je pa čisto nekaj drugega. Ha, se res, nisem se vam predstavil. Jaz sem Anton. Hvala enako, jaz sem Peter, tole pa sta Marko in Pepi. Marko, me veseli. Me veseli. V čast mi je. Ne zmeni se vendar zanj. Povej nam raje, o čem so se pogovarjale žabe. O tem, da bo neka gostilničarka iz naslednjega mesta kmalu podlegla bolezni. Kaj? Če se ne poveste, žaba na vodni liliji pravi, da si bo gospa opomogla, če poje kolačke iz svete riževe moke. Sveti riževi kolački? Kaj vidiš, tamle je? Pa res? Ni mogoče, to so navadni riževi piškoti, žabe so jih gotovo pobrale z ceste. Toda... Kaj pa še? Kmalu bo noč, poiskati si moramo prenočišče. Ja, če hočete, greste lahko z mano. Srečali smo se povsem po naključju, več ko nas je, bolj bo veselo, ne? V resnici nima v mislih tega. Z veseljem sprejmemo vaše povabilo, ker nam zmanjkuje Pepi. Denarja. Pšš, v sobi leži bolnica. Malce obzirnosti, prosim. Bolnica? Pa menda Jane lastnica gostišča, a? Kako veste? Žabe tako pravijo. Še nisi nehal. Tisto je bilo zgolj na ključi. Moči! Morda obstaja zdravilo za gostilničarkino bolezen. Kaj pravite? Bolezni, ki je ne znam ozdraviti, jaz priznani zdravnik, riževi piškoti gotovo ne bodo ozdravili. Nikoli! To vendar vsak ve. Če ne bomo ukrepali, bo umrla. No, to je res. Naj poskusi s kolački. Umolknite. Zdravnik sem jaz. Neznanih reči ne sme jesti. Kako trmast človek? Kaj ste rekli? Gospod zdravnik. Zanesu. Oprijela sem vsake rešilne bilke. Dovolite, da poskusimo, kot predlagajo fantje.
Morda bodo rešili, mamo. Puta. Kakor vam drago, odločite se vi, meni je vse eno. No, če jo bodo piškoti ozdravili, potem zdravnikov ne potrebujemo več. Je, prej niti požirka soka ni spravila vase. Mama! Ah, odlični piškoti. Dajte mi še kašnega. Res so izvrstni. Že kar čutim, kako se mi moči vračajo. Zaplesala bi. Ozdravela si. Tako je. Zopet sem močna, tako kot sem bila včasih. Uspelo nam je. To vendar ni mogoče. Kaj se pa res umaknite se z mene? Ne le, da ste nas nahranili, določili ste nam tudi najdražjo sobo. Odlična gospodarica ste, veste? Za vse to se moramo zahvaliti, Anton. Prav imata, izpolnil si vsa moja pričakovanja, niti za trenutek me nisi razočaral. Priznaj, da se ti je sprva zdel malce čudaški. Ne obračaj se po vetru, Pepi. E torej... Torej se iz prestolnice vračaš na obisk k bolnemu očetu? Že vem. Kolački morajo biti zana. Je bolan? Ja, oče je zbolil za nenavadno boliznijo, podobno kot gostilničarka. Zaspan sem, ja. Pravimo se v posteljo. Lahko noč. Kaj je zdaj to? To mi ne ta spati. Psov ne maram, zakaj morajo belskati ravno sredi noči? Psi so najniskotnejše bitja na svetu. Joj. O ne. Opozarjajo nas na nevarnost. Kar poglejmo, kaj se dogaja. Kaj razumeš, tudi njih? Ja. O kakšni nevarnosti govorijo ti psi? V gostišču je tat, ki bo... Od znotraj bo odprl svojim pajdašom. In skupaj bodo gostjom pobrali vse imeti... Ljubi Bog, opozoriti moramo ostale! Ti strela! Reži se, kdor se more! Zgrabite jih! Policija je za njimi razpisala tiralico. Če vas ne bi bilo v hiši, bi nam jo lepo zagodli. Kar Antonu se zahvalite. Wow, vas je čudovito zelena. Kaj je narobe, Anton? Povej nam. Skrbi ga za bolnega očeta. Imam prav, a? Vendar si ne želim domov. Kaj? Zakaj? Priznati moram, da... Oče, močno nasprotuje mojemu študiju živalske govorice. Ja, kmetijo imamo, zato se mi je zdelo koristno, da se je naučim, pri čemer me je zaneslo predaleč. Ja.
O, to pa ni res. Svojim znanjem pomagaš ljudem. Ma, oče je mislil, da bom postal učitelj ali politik. Zdi se mi, da sem ga prevaral. Janjo, hčer zadnjega zakona, obožuje, ker ga samo Boga. Zagrozil mi je, da mi bo prenehal plačevati šolnino, če bom še naprej ustrajal pri študiju živalskih jezikov. Kakšna škoda. Si želiš, da bi lahko študiral dalje? A? Ne potrebuješ očetovega denarja. Delo si najdi, lej ga. Na, o tem sem mu že pisal. Pravi, da me bo, če bom ustrajal, izbrisal iz oporoke. Kako grozen, oče. Od sina pričakuje poslušnost, sicer ga bo črtal iz oporoke. Zakaj ne narediš prvega koraka in se sam spreš z njim? Sin stikov z očetom ne prekine z lahkim srcem. Očetovo vedenje me je močno ujezilo. Preden sem šel študirat, je bil nadvse prijazen. Še vedno ga imam rad, vendar... Otroci staršev zlepa ne odpišejo. Imaš kaj proti, če te pospremimo domov? Kaj? Pomagal ti bom odpreti očetove oči. Tudi jaz ti bom pomagal. In jaz tudi. Lepa hvala, fantje. Lepa hvala. Ste spet prišle. Izginite iz hiše. Saj to je Anton. Mama, doma sem mama. Pot te je gotovo izčrpala, kar vstopi. Koga pa imaš s seboj? Prijatelji, ki sem jih srečal na poti. Peter, Marko in Pepi. Pozdravljeni. Tudi jaz sem vesela, ker sem vas poznala. Lahko bi vedela, da se Anton druži le z bistroumnimi fanti. Še posebej malček ima čudovite brke. Skoraj bi pozabila. Janja, pridi dol. Tvoj brat je doma. Malče hajna, do se prijazna, kaj ne? Že grem. Prijaznost je bila vendar zlagana. Kaj res? Dobrodošel doma. Janja, poklepetava lahko pozneje. Kako je z očetom? Iz dneva v dan je slabše. Ničesar noče jesti. K njemu grem. Ne, kaj pa počneš, oče? Mojši sin moj, naj si pomagam žabi Mikolački. Menda te nisem zaradi kolačkov pošiljal v šole, sin moj. Naši dvomi so povsem razumljivi, vendar kolački delujejo. Tujec naj drži jezik. Oče, ne vpina Antonove prijatelje, ki so nas prijazno obiskali. Hči ima povsem prav in naj ti bo jasno, da Anton ne razume le živalske govorice, ampak se je celo sprijateljil z mačko in miškom. Janja, česa takega ne bi nikoli storila. On tega očitno ne zmore. Oče. Oče, je vse v redu. Ohladi se. Hvala, Janja. Zdaj sem spet miren. Janja, z mano sploh ni v krvem sorodstvu, pa je tako skrbna, medtem ko me lastno meso in kri samo jezi. Zdi se, da drugega ne znaš. Vidim, da me nimaš rad. Odrekam se te. Oče! Anton! Morali bi mu pomagati k spravi z očetom, vendar se je nekaj zalomilo. Peter, imaš ti kakšno zamisel? Ves je iz sebe, zato nas tako ali tako ne bo poslušal. Se res, Pepi, prositi te moram za uslugo. Zakaj moram zalezovati prijazno mater s hčerko? Nikdar si ne bi mislila, da bo Anton domov privlekel mačka in miška. Oče je zdaj prepričan, da ponovem študira tudi govorico mačk in miši. S tem se bova odkrižala Antona enkrat za vselej. Zdaj morava samo še počakati, da gre trapasti oče rakom žvižgat in posestvo s hišo vred bo najino.
Ne morem verjeti, kakšni ženski sta. So izklatili takšne neumnosti. Ne verjamem svojim ušesom. Ko sem videl izraza na njunem obrazu med prigodo v spalnici tvojega očeta, se mi je zdelo, da ne morete imeti dobrih namenov. Grozni sta, da nista oni krivi za očetovo bolezen, ha? Ja, veš, vse je mogoče. Anton, mar nisi rekel, da razumeš tudi gosjo govorico? Potem takem lahko izvemo, ali bi to lahko bilo res. Takole. Zakaj hraniš z ostanki Antonovega očeta? Glejte in se čudite. Kaj? Ne marate juhe? Da. Kaj pa pravita? Da hrane ne boste pojedli, ker je zastopena. Prav ste slišali. Alica in Janja mi vsak dan za dnem v hrano mešata strup v tako majhnih količinah, da zdravnik ne opazi. Tako torej. In kje hranita strup? V kuhinski omarici. Tu je. Kako grozno! Na nevarnost moramo upozoriti Antonovega očeta. To ni najboljša zamisel. Zakaj pa ne? V rokah imamo trdne dokaze. Prevarjali se bosta, da za strup ne vesta. Saj veš, da bo tako. Prepričan sem. Ko je? Oče bolj zaupa nima kot Antonu. Če ne bomo nad vse previdni, bo za vse skupaj obtožil Antona. Oh, kako je vse to zapleteno! Brez skrbi, dobil sem odlično zamisel. Kaj? Ne maraš juha od prejšnjega dne? Ne, je dobra. Ja? Krasno. Priznati moram, da sem se pretihotapil v kuhinjo, pa kak prigrizek in, kako naj rečem, potem se mi je v juho po nesreči zlila vsebina stekleničke s črno nalepko. Kaj si rekel? Pa ja ne, umrla bom. Zakaj? Oče, v steklenički je strup, počasi ste te zastrupljali, ja? Zdaj biti sta se vas skušali tako, da bi vas oslabili. Gotovo se šalite. Menda nista presenečeni. Ja, že ne. Meni je v to juho padla cela steklenička. Kaj? Če pojemo čarobne riževe kolačke, ki so bili namenjeni Antonovemu očetu, ne bomo umrli. Sem z njimi! Še meni jih daj! Če priznaš, da si se skušala znebiti Antona, da bi potem ubila njegovega očeta in podedovala posestvo, ti jih dam. Vse priznam, daj mi kolačke! Zlagal sem se, nič ni res, strup imam tule pri sebi. Ti šment! Poberite se! Takoj se poberite! Oče, kar pogumno, pojej kolaček. Aj. Kašelj je prenehal, nič več nisem slaboten. Oče, to je čudovito. Anton, odpusti mi. Je že dobro, oče. Gospod, zaradi tega, ker vas sin razume živalsko govorico, smo razkrinkali spletko obeh deklet in vas ozdravili. Prosimo vas, da mu dovolite še naprej študirati, zdaj ko vidite, da je koristno.
Vsekakor, ti boš moj edini dedič. Do naslednjega obiska se nauči govorice, konjev in krav. Oče. Pa ti uspelo, Anton. Hvala. Bilo nam je v veselje. Za danes je konec naše zgodbe. O male mucku, ki nosi škornje. Kaj kmalu se vrnil bo naš muce. S prigodo novo, ki hranijo za nas. A do takrat poslovimo se od hrabrega mucka, ki rešuje težave vse. Za enkrat je to slovo. Od mucka, ki gre, kmalu pa nas obišči spet. Nas videnje mali muc. Otroci že čakamo te. Zatorej kmalu vrni se.